V bistvu si želimo pač delati tudi na poletnih programih za mlade otroke, da bojo živeli zdravo, da se bojo ukvarjali športi. Na dolgi rok si pa želimo pač neko bazo otrok, ki jih bomo pol tudi na sneg vabili, pa ne vem, bom rekel, čez par let mogoče dobili tudi kakega vrhunskega športnika, tako imate v Velenju tole vašo Glorijo, v Celju imamo Tima Mastnaka. V glavnem imamo na vseh koncih Slovenije bolj kot ne skoraj enega športnika, ki je vrhunski že, pa bom rekel, v teh letih nekako začel. Zato smo pač začeli uživljati ta, bom rekel, poletni program, ker pač imamo z klubi malenkostne probleme, ki pač so že tako odrasli, da dejansko se doben več nakvarja s temi otroki. Mi pa pač delamo to animacijske otroška tekmovanja, imenujemo to, kjer predstavljamo deskanje na teh dveh različnih poligonih, nek je pač za ravnoteže poligon, drug je pa tale za, mi mu pravimo riglet, kjer že otroka dejansko spoznamo, kako se na deski stoji, kako gre čez objekt, pa da dobi pač malo ta občutek. Zaključek vsega tega bo pa dejansko tekmovanje v temu pump tracku, kjer bojo dejansko se ne tekmovali med sabo, ampak samo za čas, je to, da dobijo malo ta občutek tekmovalnosti, vse bomo nagradili, to bo pa v bistvu konc dogodka. Danes ste v Velenju, potem pa ste tudi v drugih mestih. Res je, začeli smo v Velenju, jutri smo v Celju, potem smo v Framu pri Mariboru oziroma Račah, potem smo v Radovljici na drugi strani Slovenije, pa nazaj zadnji dogodek v Ljubljani 29. Shopping centru Arlen. Na kakšen način Športna zveza Velenje sodeluje pri tem projektu? Športna zveza Velenje, glede na to, da smo to lokalna zveza, pomaga v bistvu snowboard, odboru za snowboard, da je v bistvu tukaj izvedel prireditev. Jaz mislim, da je prav, da tudi te nacionalne panožne zveze skupaj z lokalnimi športnimi zvezami sodelujejo na teh dogodkih in vsekakor je pomembno, da hkrati tem dogodkom privabimo čim večje število ljudi in tudi lokalnih društev in klubov, ki tukaj sodelujejo. Zato tudi z nami je Društvo Duša, Društvo urbanih športov, tako da jaz verjamem, da bo Velenje tudi na tem področju zraslo v bližnji prihodnosti in veseli bomo, če bo temu tako. Zato tudi snowboard je v bistvu en izmed paradnih konjev naše športne zveze. Na zadnje smo dobili bronasto medaljo na olimpijskih igrah naše Glorije Kotnik in verjamem, da je tudi več otrok se bo zaradi tega navdušilo nad tem športom. Velenje ima več športnih prizorišč, eno izmed teh je tudi tale naš pump track. Ja, vsekakor. Tale pump track je v bistvu mogoče prizorišče, ki ga v prejšnjih časih nismo toliko uporabili, ampak jaz mislim, da se bo razvilo tukaj eno lepo dogajanje. Tako danes, kot tudi lahko že zdaj najavimo en dogodek, ki se bo zgodil tukaj 1. oktobra. To bo Pumpa iz Slovenije, v bistvu tudi s pomočjo Kolesarske zveze Slovenije, projekt Olimpijskega komiteja, tako da bomo letošnje leto še enkrat se tukaj srečali. Na kakšen način vaše društvo danes sodeluje pri tem dogodku? Promoviramo skejtanje, v bistvu danes promoviramo skejtanje, drugače imamo v bistvu razširjeno vsi ekstremni športi. Drugače pa hočemo promocijo, delamo, vabimo otroke, da se pridružijo na skejtanje, imamo delavnice 15 skejt vsako sredo, pol avgusta bomo imeli tudi že 7. leto zaporedoma Titov skate session, tako da stari, mladi, vsi vabljeni. Kaj vam pa pomenijo taki dogodki tule v Velenju? Kaj nam pomenijo? Da se ta šport razvija tudi pri nas, kjer je zelo popularen, zelo fajn in zelo malo nas je, no? Tako da upamo, da se prime otrok. Kako se vam pa zdi tale velenjski pump track? Super, odličen. Je kar precej zahteven, ampak kar ni načeloma slaba stvar, ampak je super zadeva. No?